Sobotno tekmo želimo pozitiven, naš niz nadaljevati. Čaka nas zelo težka naloga, vemo, da je Ilirija v krčevitem boju za obstanek. Spomladi beležijo dokaj solidne rezultate, zelo jih spoštujemo. Mi gremo s svojo mislijo v to tekmo in vabim vse gledalce, da nas pridejo tudi v Ljubljano podpreti in bomo naredili vse, da ostanemo vsaj neporaženi. Mislim, da ta teden dobro treniramo. Dobro smo se pripravili na naslednjo tekmo, tako kot smo se na vse prejšnje, pa da nadaljujemo ta pozitivni niz. Zdaj pa Fužina, naš Fužina.